Asi je. Dobar dan, lepo pozdravljeni vsi v imenu kulturnikov kulturnega društva Franceta Prešerna Račna na prireditvi Vseslovensko petje Srci. Takole piše o povabilu za sodelovanje. Drage Slovenke in Slovenci, pridružite se nam že peto leto zapored v skupnem projektu Vseslovensko petje Srci na dan zaščitnika svetega Jurija, ki po naši tradiciji prinaša pomlad, obilje in zdravje družine. Skupaj bomo peli slovenske pesmi v nedeljo 21. aprila ali v torek 23. aprila med 10. in 11. uro. Ljudje smo tisti, ki nosimo kulturo v sebi. S petjem naših pesmi se povežimo med seboj in se priklonimo našim prednikom, kulturi, jeziku in tradiciji. Pesem nas je povezovala v najtežjih trenutkih naše zgodovine. Znanstveno je dokazalo, da ima pozitivne učinke na naše psihofizično stanje. Zato uporabimo svoj glas, da prebudimo v nas čustva radosti, povezanosti in ljubezni. Priključimo spomin na to, kdo smo. Povežimo se v zvočno zaveso in na navidezni oder stopimo vsi. Vse generacije, vsi družbeni sloji doma in po svetu, z izostrenim posluhom ali brez in to kjerkoli. Povežimo se v skupni misli in se skupaj oglasimo na frekvenco ljubezni. Yeah.
Olha ali!
Cilji projekta so naslednji: povezovanje in sodelovanje, krepitev tradicije in pripadnosti domovini, prispevanje k skupni energiji in skupnemu dobremu, vključevanje v projekt vsakogar, ki želi peti, spodbujanje ustvarjalnosti pri organizaciji in izvedbi, saj dogodek prilagodimo lokalnemu okolju. Krepitev desne možganske hemisfere, kjer imamo centre za ustvarjalnost, intuicijo in sočutje. Povezovanje vseh generacij, tako medgeneracijsko sodelovanje, kot tudi prenašanje znanja starejših na mlajše in obratno. In sprostitev ter zabava, saj petje prinaša boljše razpoloženje. Kajti, kdor poje, zelo ne misli. Zato rad bi enkrat povedal,
sem skupaj na glas. Ti pismi domači zvuk se skrivati v nas. Thank you.
Ja, tako. Hvala lepo vsem nastopajočim, s tem smo prvi del končali. Jaz mislim, da ob tako velikem številu, v kakršnem smo se zbrali, smo lahko ponos občini Grosuplje in podpiramo vseslovensko petje srci. Sledi drugi del, pri čemer vas povabim v dvorano. Zbor kulturnikov, kratek zbor kulturnikov in tretji del pogostitev. Thank you.